Mali triki za večjo varnost na motornem kolesu. Pred vsako vožnjo vizuelno preverimo stanje gum. Pritisk v gumah naj bo v skladu s podatki, ki jih najdemo v navodilih za vzdrževanje svojega motorja. Po potrebi pritisk dopolnimo. Nivo zavorne tekočine mora biti med minimumom in maksimumom. Po potrebi zavorno tekočino dolimo. Poleg tega, da naj bo veriga očiščena ter podmazana, preverimo tudi, ali je dovolj napeta. Med spodnjo in zgornjo mejo naj bo 2 cm in pol. Nivo motornega olja mora biti med minimumom in maksimumom. Po potrebi olje dolimo. Tak pregled nam vzame zelo malo časa, z njim pa učinkovito preverimo, da je z našim motorjem vse v redu in se že od samega začetka naše načrtovane poti lahko posvetimo zgolj vožnji. Preverimo, ali zavore ob stisku ročic delujejo, ter ali so ročice nastavljene po naši meri. Preverimo, ali nam luč dejansko sveti. Kljub dejstvu, da vozimo po prednostni cesti, pred križiščem rahlo zmanjšamo hitrost ter položimo prste desne roke na ročico zavore. S tem povečamo našo pripravljenost za morebitno ukrepanje. Očitno je voznik vozila, ki zavija levo prek našega voznega pasu, napačno ocenil našo oddaljenost in nam izsilil prednost. Trku se poskušamo izogniti s kontroliranim zaviranjem. Sklopko stisnemo ter pričnemo z zaviranjem. Če se izkaže, da se do ovire ne bomo mogli zaustaviti, poskusimo oviro obvoziti. Sklopka ostane zaradi lažje vodljivosti stisnjena. Zavoro popustimo in obvozimo oviro. Pogled je ves čas usmerjen v smeri izogiba ovire. Predvidevanje dogodkov na cesti je ključnega pomena za našo varnost. Pravočasna priprava pomeni več časa za reagiranje, s tem pa seveda večja možnost za izogib eventualne nesreči. V primeru prehitevanja v ogledalih preverimo dogajanje za sabo. S smernikom nakažemo naš premik in se pomaknemo do sredinske črte. Ker na daljši razdalji opazimo vozilo, ki se vključuje na prednostno cesto, po kateri vozimo, z manevrom prehitevanja zaključimo in se vrnemo na sredino našega pasu. Izkaže se, da je pri vključevanju zavilo desno. V primeru, da bi s prehitevanjem nadaljevali, bi prišlo do trčanja med nami in vozilom, ki se je vključevalo na prednostno cesto. Voznik nas namreč ni opazil, saj smo bili v času njegovega vključevanja še za vozilom, ki smo ga želeli prehiteti. Prometni nesreči se lahko izognete, če boste preudarni, previdni in z mislimi na cesti. Razmišljajte o tem, dokler še čas. Spoštujte prometna pravila in se domov pripeljite varno. Želimo, da veste, da to počnete zaradi sebe in ne zaradi policijskega nadzora. Za varno in kontrolirano vožnjo skozi zavoj poskrbimo že pri samem vstopu vanj. Ko smo enkrat v zavoju, bomo težko popravljali napake, predvsem preveliko vstopno hitrost. Od tega trenutka dalje vzdržujemo konstantno hitrost in poskrbimo, da ne pride do nihanja vzmetenja in s tem izgubo kontrole smeri vožnje ali zdrsa motorja. Pri desnem zavoju se rahlo pomaknemo proti sredinski črti. S tem prej opazimo potek zavoja ter njegov izhod. Ampak vedno pričakuj tudi nepričakovano. Na cesti nisi sam. Skozi zavoje vedno vozimo z nekaj rezerve. Da nas sredi zavoja ne preseneti ali počasno vozilo, ali poškodovano vozišče, ali pa kakršnakoli druga ovira.
Živjo, Simon, no, kako je bilo, lep dan. Zdravo, Niko, v redu je bilo, kar lep dan. Ugotavljam pa vedno znova in znova, da se za svojo varnost motoristi še največ lahko storimo sami, z upoštevanjem hitrostnih omejitev in pa ostalih cestnoprometnih predpisov. Kdor pa želi preizkusiti svoje znanje in pa zmogljivosti svojega motocikla, pa naj to nikakor ne počne v prometu, ampak naj se odpravi na dirkališče, ki je namenjeno temu. No, seveda, ampak v prometu niste samo motoristi, smo tudi avtomobilisti in na varnost vplivamo vsi. Če vidite v zračnem ogledalu eno luč, poglejte dvakrat, kajti to je zagotovo motorist, ki je najbolj ogrožen. S tem bomo povečali svojo varnost in varnost vseh udeležencev v prometu.